Toliko o letošnji jesenski filmski šoli, ki še do 20. oktobra poteka v slovenski kinoteki. Prihodnji ponedeljek pa bo v okviru tega dogajanja tudi projekcija filma 78 dni Emilije Gašič v Kinodvoru v Ljubljani. Prav tam pa se bo med 17. in 19. oktobrom odvil 9. festival Kino Trip. Gre za festival, ki je poseben v tem, da zanj 15-članska mlada programska ekipa izbere filme, ki so namenjeni mladim. Z mano v studiju je Živa Jurančič, ki vse skupaj organizira. Lep pozdrav. Lepo pozdravljeni, hvala za vabilo. Letos bo na sporedu festivala Kinotrip 6 celovečercev, med temi tudi en starejši film iz leta 1995, pa če se ustaviva kar pri njem. To je francoski film Sovraštvo, režiserja Matjeja Kazovica, v njem glavno vlogo igra izjemni Vincent Cassel. Poleg novih filmov se na sporedu Kinotripa vedno znajde tudi kakšno delo iz zakladnice filmske zgodovine in 90. leta so zdaj tudi že zgodovina. Zakaj ste letos izbrali ta film? Oziroma so ga izbrali člani programske ekipe. Ja, res je, vsako leto vrstimo filmsko klasiko in letos je to Sovraštvo. Jaz mislim, da so ga zbrali zato, vsaj tako v pogovorih, ki jih vedno imamo po ogledu filma. Zbiramo namreč v začetku julija, 10 dni smo zaprti v dvorani Kinodvora in si ogledamo približno 16 filmov. Mislim, da jih je film Sovraštvo nagovoril zato, ker je še vedno tako boleče aktualen in relevanten. Še vedno smo priča družbeni neenakosti, rasizmu, ločevanju med posameznimi skupinami in jih je nagovoril zelo močno. Seveda tudi svojim tempom, svoje vrstno fotografijo, odlično igro, odlično režijo, skratka nek res biser iz filmske zakladnice, ki pa ja še vedno nagovarja vse generacije. Na sporedu bo tudi program kratkih filmov in 5 novejših celovečercev, med temi tudi en zelo zanimiv dokumentarec, ki je prostorsko postavljen v Budimpešto, in škotski film Tiho rjovenje, pri katerem gre res za en tak zelo lep film. Bosta pa festival obiskala tudi režiserja omenjenih del in prav pogovori so ključni del dogajanja. Ja, filmski festival poleg odličnih filmov naredijo tisto posebno vzdušje, prinesajo filmski gostje in leto smo veseli, da sta z nami dva režiserja, Johnny Barrington, režiser filma Tiho rjovenje, on bo z nami na odprtju festivala in David Mikolan, režiser filma Kiks. Oba sta zelo svojevrstna, zelo hitro se je mlada programska ekipa zedinila, da morata biti na festivalu. Kiks je nekakšna dokumentarna filmska odisejada, ki spremlja glavni lik skozi obdobje 10 let. In prikazuje ponovno neko družbeno aktualno tematiko. Tiho rjovenje pa je ena taka nabrita, svojevrstna drama, pripoved o mladem deskarju Dondu, o njegovem odraščanju, prijateljstvo z nenavadno svojo glavo srednje šolko. Hkrati pa film na en tak zelo nežen, subtilen način upleta izjemno pomembno tematiko žalovanja. O žalovanju zelo malo govorimo, potiskamo na stran, žalostjo se ne bi radi ukvarjali. Tiho rjovenje pa je ena taka zmes žalosti in zelo pristnega humorja. Tako da vljudno vabljeni na oba filma in seveda še vse ostale. No. Gre pa tudi za prvi festival, ki je namenjen gluhim in naglušnim. Ja, letošnji festival Kinotrip je poseben tudi zato, ker je verjetno prvi filmski festival pri nas, ki je v celoti tehnično prilagojen gluhim in naglušnim. To pomeni, da bomo vse filme predvajali z opisnimi podnapisi. To so podnapisi, ki ne vključujejo zgolj dialoga, ampak tudi druge pomembne zvoke, ki so relevantni za spremljanje zgodbe. Pogovori bodo potekali z tolmačenjem v slovenski znakovni jezik. Ves čas pa se bodo izpisovali tudi sprotni podnapisi, tako da bodo tudi naglušni lahko v polnosti spremljali filmske pogovore. Živa Jurančič, hvala za obisko v našem studiu in srečno s festivalom Kinotrip. Hvala tudi vam.